Piet mile falče, ismiše Mitja, 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. V 13. epizodi po mojem 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu sem se odločil, da zopet obiščem otok Isle of Skye in poskusim osvojiti Old Man of Storr. Predvideval sem, da bo dan minil brez kakršnih koli težav. Sicer sem imel podoben izziv kot za goro Ben Nevis, ker imam zadnji avtobus za nazaj po 5. uri. Vendar na Old Man of Storr se da pospeti v manj kot uri. Tako da sem imel v planu preostali čas uživati in se dobro najesti v Portriju. Vendar, ali mi bo 13. prinesla srečo ali nesrečo? Bodo bogovi na moji strani? Zopet sem se iz Invernessa odpravil na pot z avtobusnim prevoznikom CityLink. Tokrat me bo ta odpeljal do mesta Portree na otoku Skye. Prvo zadevo, ki bi jo rad poudaril, da je kar 30% voznic avtobusov in vlakov. Prav voznica me bo danes odpeljala do otoka Skye. Pred parimi dnevi me je strojovodkinja tudi odpeljala od Invernessa do Thursa. Malo me je sicer na začetku presenetilo, vendar ko sem na avtobusni postaji opazoval interakcije med vozniki in voznicami ter potniki, sem spoznal, da je to na Škotskem popolnoma normalno. Prijetno spoznanje. Ne znam opisati, ampak nekako sem bil popolnoma miren in sem nekako vedel, da se bo danes vse v redu izšlo. Ne vem, ali je bilo zaradi tega, ker se mi je do sedaj vse posrečilo, ali zaradi česa drugega. Čeprav mi je že šlo narobe, preden smo sploh štartali. Voznica avtobusa nam je dejala, da bo treba malo počakati, da odda neke dokumente mehaniku oziroma da pregleda avtobus. Zaradi tega smo štartali že z 5 do 10 minutno zamudo. Verjel sem, da bomo nadoknadili to zamudo. Samo za informacijo sem imel v Portriju takoj naslednji avtobus, kakih 10 minut po prihodu v Portree. Voznica avtobusa je bila zelo prijazna. Avtobus je bil večinoma prazen, na njem so bili večinoma potniki, ki so hoteli priti do destinacij okrog Loch Nessa. Predvsem za ogled kake znamenitosti oziroma pohod okrog jezera ali vzpon na kako goro. Večina teh ni vedela, kdaj morajo izstopiti, tako da je vedno povedala, kdaj mora kdo iti dol, na kateri postaji. Opazil sem, da Škoti zelo radi pomagajo, ko jih kdo prosi za pomoč. Nikakor nismo mogli ujeti časa predvidenega prihoda. Na poti so bile 3 delovne zapore s semaforjem. Ni nam šlo na roko niti to, da voznica ni mogla zdržati in je na zadnji avtobusni postaji pred otokom Isle of Skye morala na stranišče na avtobusu. Vendar presenetljivo, še vedno sem bil zelo miren. Prav tako ni deževalo in tudi napoved za Man of Storr je bila vzpodbudna, čeprav je bil napovedan dež v majhnih količinah. Med potjo sem razmišljal o irskih bogovih, Tuatha Dé Danann. Zanimivo je, da so te bogove morali častiti tudi na otokih Lewis in Skye, kajti veliko zgodb je povezanih prav s temi deli Škotske. Kot da je starodavna Irska zasedala zahodne otoke Škotske. Fredi Silva celo meni, da so bogovi Tuatha Dé Danann dejansko bogovi iz območja Armenije, ljudje od boga Anu oziroma Anunnaki. Če si pogledamo irske legende, je največji in najslavnejši izmed vseh junakov iz ulcerskega cikla Cthulhu. Njegovi podvigi so opisani v dobesedno na stotine legend in zgodb, ki segajo od železne dobe do današnje Irske in Škotske.
Za Irce je tako pomemben lik, da še danes stoji njegov veličasten kip pri glavni pošti v Dublinu. Del njegovega imena Q pomeni pes ali volk, lahko pa tudi bojevnik, in to je verjetno bolj primeren opis njegove funkcije v njegovem kratkem življenju. Po legendi je bila njegova mati Clohorjeva sestra Detinam. Cloher je bil kralj Ulsterja v ulsterskem ciklu irske mitologije. Vlada iz Avmaka, to je trdnjava na Van, ki se nahaja blizu Armagha. Cuchulainn se je rodil 3-krat, in to s 3 različnimi očeti. To se je zgodilo, ko so Cloher, Detinam in vitezi Rdeče veje lovili ptice blizu Newgrangea. Prenočili so v majhnem naselju blizu Newgrangea in tam je ena ženska v hiši rodila sina. Detinam je dojila otroka, medtem ko je ženska spala. A zjutraj, ko sta se zbudila, sta ugotovila, da je ženska, hiša in vse v njej izginilo, razen fantka. Detinam ga je odnesla nazaj v svojo starodavno trdnjavo, Avmaka, in ga vzgojila kot svojega. Kmalu je umrl, toda tiste noči je k njej v sanjah prišel bog Luh. Luh je član Tuatha Dé Danann, skupine nadnaravnih bitij, in je prikazan kot bojevnik, kralj, obrtniški mojster in rešitelj. Povezujejo ga s spretnostmi in mojstrstvom v več disciplinah, vključno z umetnostjo. Luh je povezan tudi s prisego, resnico in zakonom, in torej z zakonitim kraljevanjem. Luh je povezan z praznikom žetve, Lunasa, ki nosi tudi njegovo ime. Bog Luh ji je povedal, da je otrok pravzaprav njen in da je njegov oče ena od ptic, ki so jo tisto noč lovili pri čarobni hiši v Newgrangeu. Povedal ji je tudi, da je zdaj noseča z njim. Oplodil jo je s pijačo, ki jo je zaužila prejšnji večer. Ko je postala težka zaradi otroka, so se v Avmaka razširile govorice, da je Cloher neko noč pijan ležal s svojo sestro. Cloher jo je v želji, da bi razblinil te zlonamerne zgodbe, dal za nevesto enemu od svojih bojevnikov, Suadlamu mac Roich. Detinam je bilo tako sram, da je med nosečnostjo odšla k svojemu novemu možu. Zbolela je in otrok se je razlil v bolezni in je spet postala deviška in zdrava. Nato je s pomočjo Sudleamuja spočela in čez čas rodila dečka. Po naključju se je z njegovim rojstvom zgodila žrebitev kobile in pojav velike jate ptic nad Ulsterjem, še ena čarobna zveza trojice. Njegova povezanost s konji in psi, ki je zelo močna skozi številne legende o njem, kaže, da so te njegove totemske živali. Znano je, da so v času Cuchulainnma irski Kelti vzrejali velike pse kot vir mesa, vendar ena legenda opisuje, kako je bilo Cuchulainnu posebej prepovedano jesti pasje meso. To spet nakazuje, da je pes ena od njegovih totemskih živali. Pojav ptic med njegovim rojstvom je simbol njegovega prvega očeta in tudi šamanskega popotnika z onostranstva. To namiguje na njegove povezave in moči iz drugega sveta. Njegovo prvo ime je bilo Setanta, vendar so ga spremenili, ko je bil še otrok, potem ko je bil ogromnega psa čuvaja, kovača Holama. Obljubil je, da bo prevzel njegovo mesto, dokler pasji mladiči ne dorastejo. Od to tudi njegovo novo ime, Cuchulainn ali Holomov pes. Kadar pride do spremembe imena v legendi, lahko razumemo, da je prišlo do neke vrste magične iniciacije. Vsi ti dejavniki skupaj poudarjajo, kako pomemben lik je Cuchulainn.
je najhujši in najpogumnejši od vseh vitezov rdeče veje, kralja Kloharja. Ima strašno orožje, Gai Bulga, ki je bodeča sulica. Vojaško usposabljanje mu je dala velika bojevnica, Skajah, na škotskem otoku Skaj. Iz legend, ki se nanašajo na to obdobje njegovega življenja, je razvidno, da njegovo usposabljanje ni potekalo samo na fizični ravni, temveč je združevalo tudi mentalne in duhovne discipline. Legende podajajo dolg seznam bojevniških podvigov, ki si jih je učil in jih obvladoval v Skaju, vendar nam ni natančno povedano, kaj so bile. Verjetno zato, ker so starodavni Kelti, ki so poslušali zgodbe, vedeli za te. Nekateri med podvigi so bili jabolčni podvig, žongliranje z 9 jabolkami z največ enim na dlani, podvig groma, podvigi ostrine meča in nagnjenega ščita, podvigi v metu kopja in vrvi, telesni podvig, mačkov podvig in junaški skok lososa, met palice in skok čez zastrupljeni udarec, čepenje borca plemenitega voza, Gai Bulga, skok hitrosti, podvig visoko vrženega kolesa voza in podvig roba ščita, dihalni podvig z zlatimi jabolkami, odpihnjenimi v zrak, šklocajoča usta in junakov krik, poteza natančnosti, osupljiv strel in jok. Med letom stopi na sulico in se vzravna na konici, srpasti voz, bojevnik na konicah sulic. V Skajah je bila hči Artgremneja iz Lefra. Že ime pove, da je bil otok poimenovan po njej. Imela pa je tudi še eno sestro, Ifo. Bila je velika bojevnica iz ulcerskega cikla, ki je živela s svojo sestro v Skajah v neosvojljivem gradu na škotskem otoku Skaj, kjer sta vodili vojaško urjenje. Po legendi Ifa ni le urila Cucholoma, ampak mu je rodila tudi sina Conlaija. Iz legend, ki obkrožajo vadbeni tabor, je razvidno, da to ni bil samo kraj fizičnega treninga, ampak tudi mentalnega in duhovnega poučevanja, zelo podobnimi z japonskim sistemom borilnih veščin. V tej trdnjavi je Skajah urila številne keltske junake v umetnosti skoka s palico, uporabna pri napadu na utrdbe, podvodnega bojevanja in bojevanje z bodečo harpuno, ki jo je iznašla sama, Gai Bolg. Njen najbolj znan učenec je bil Cucholom, ki je ostal pri njej 1 leto, da bi se naučil veščin, ki so mu pomagale zmagati v številnih bitkah. Številni drugi junaki keltske mitologije so svojo hrabrost prav tako dolgovali urjenju Amazonke Skajah. V legendah je tudi zapisano, da je bil Cucholom neobvladljivega temperamenta. V takšnih časih pred njim niso varni niti njegovi možje. To kaže, da so sile fizične ravni tako neobvladljive, da jih je treba z njimi ravnati zelo previdno. To je točka tistih, ki iščejo višje moči, pogosto spregledajo. Več legend pripoveduje o njegovih različnih podvigih v onostranstvu, v katerega lahko poljubno vstopi in zapusti. Je podoba popolnega bojevnika, ki ni samo izjemno sposoben v boju in ima neomajen občutek časti in zvestobe, ampak ima tudi popoln nadzor nad svojimi mentalnimi, duhovnimi in magičnimi močmi. Resnično je zelo močna osebnost, vredna stika s tistimi, ki jih zanimajo borilne veščine Zahoda. Vendar pazite, on je boleč preizkuševalec in vas bo potisnil do vaših fizičnih, duševnih in duhovnih meja. Ni lik, s katerim bi se ob njem ravnali zlahka. Mnogi verjamejo, da je Cucholom inkarnacija samega boga Luha.
Zanimivo je, da celotna irska mitologija pravi, da so največja usposabljanja zgodila prav na škotskem otoku Skye. Bolj ko so se dogodki odvijali v smeri, da bom v Portree prišel prepozno, bolj sem razmišljal, ali imajo prste zraven bogovi Tuatha Dé Danann, ali me preizkuša celo sam Cuchulainn. Vedel sem zagotovo le nekaj, kmalu bom to izvedel. Vendar tistega dne je bilo res nekaj v zraku. V enem mestu na Skyju so odprli novo avtobusno postajo, čisto zraven bolnice oziroma doma za starejše. Voznica ni vedela točno, kam mora iti, vendar so potniki, ki živijo tukaj, ji pomagali. Pa je šlo še dodatnih 5 minut. Do Portreeja smo šli tudi mimo mosta Sligahan Old Bridge. In prišli smo do Portreeja, 20 minut kasneje od predvidenega. Drugi avtobus je odpeljal, naslednji avtobus za Old Man of Storr sem imel v mislih, da pride za 30 minut. Vendar po iskanju na telefonu sem ugotovil kruto resnico. Naslednji avtobus pride za več kot 2 uri. Zadnji avtobus v Inverness pa gre nazaj v manj kot 5 urah. Če mi ne uspe priti na ta avtobus, ne vem, kje bom prespal na Skyju, kajti vse nastanitve na Skyju so razprodane. Tiste, ki niso, pa imajo nenormalne cene. Spodletelo mi je. Bil sem premagan. Razen, če prehodim 12-kilometrsko pot v 2 urah in pol in da enako pot naredim za nazaj, ali da ujamem avtobus iz Old Man of Storra v Portree. Spomnil sem se Ben Neavisa, tudi tam je bilo vse proti meni, ampak se je na koncu vse srečno končalo. Priznam, bil sem malo utrujen in če danes pomislim, verjetno tudi malo nor, da sem razmišljal o tej opciji. Do sedaj mi je šlo vse narobe, kot da bi nevidna sila hotela, da ne obiščem Old Man of Storra. Kljub vsem pomislekom sem se odločil, da se odpravim na pot. Vendar tu se zgodba šele dobro začne. Takoj, ko sem zapustil mesto Portree, so začele kapljati dežne kaplje. Prav tako je začelo pihati. Bolj, ko sem se oddaljeval od Portreeja, močneje je deževalo. Nisem še bil premočen, vendar je bilo na meji. Ob cesti sem zagledal japonsko družino. Oče, mati, ne spomnim se več koliko otrok. Vsaj 2 sta bila. Avto so zapeljali preveč iz ceste in sedaj ga niso mogli več dobiti ven. Hčerki me prosita, če jim pomagam izvleči avto. Za nekaj sekund se pogledoval na čas prihoda na Old Man of Storr in avto. Spet bom izgubil nekaj minut. Vendar sem privolil. Poizkusili smo spraviti avto ven, vendar nam ni uspelo. Zahvalili so se mi za pomoč, vendar so dejali, naj grem naprej. Bil sem sam nase jezen, ker jim nisem mogel pomagati. Še bolj me je bolelo to, da sem nekaj sekund premišljeval, ali naj jim sploh pomagam. Bolj ko sem razmišljal o tem dogodku, bolj je začelo liti. Veter je bil čedalje močnejši in dežne kaplje so padale skoraj vzporedno. Cel sem bil premočen, od glave do peta. V smeri, kjer sem hodil, je pihal tako močan veter, da me je veter kar prisilil, da začnem teči. Ne da se opisati tega občutka, kot da te neka sila prisili, da začneš teči in ne moreš se ustaviti. Dež je padal vodoravno, čisto sem bil premočen. Telefona si sploh nisem upal vzeti ven, ker sem se zbal, da bo zaradi preveč vode nehal delati. Ko je bilo najhuje, nisem sploh slikal, tako da obstoječe slike ne morejo prikazati občutka, ko sem hodil po cesti. V resnici je bilo še precej huje. Bil je moj najtežji dan v mojem življenju. Take izkušnje še nisem dal nikoli čez. Bil sem nemočen. Ampak
Bil je moj najboljši dan v mojem življenju. Bilo je izvrstno. Tako močan veter, da me je premikal, tako močan dež, da me je opral, in to še na Škotskem. Na začetku sem bil malo nejevoljen nad vremenom, ampak sem znal uživati v njem. Čedalje bolj sem bil prepričan, da me preizkušajo sami bogovi Tuatha Dé Danann, mogoče celo San Kuk Honum. Mogoče je bilo res nekaj na tem, ker ko me je 1 uro pralo ob jezeru Loch Fada oziroma Loch Lethan in ko je malenkost pojenjal tako dež in veter, sem se ozrl v nebo in vprašal, ali je to največ, kar lahko naredite? Ne lažem, za manj kot 5 sekund je padalo tako kot še nikoli doslej. Začel sem se smejati na ves glas. Ozrl sem se v nebo in rekel, hvala. Naslednji posnetek prikazuje atmosfero moje pustolovščine. Mogoče ne izgleda tako strašno, kot dejansko je bilo, ker sem posnetek posnel šele takrat, ko sem bil prepričan, da se moj telefon ne bo premočil in da bo z njim bilo vse v redu. Kljub temu je bil ta čisto moker. Bolj ko sem se približeval cilju, bolj je normalno deževalo. Kar pa ne morem reči za veter. Veter me je podil do cilja, kot da bi me ta priganjal do končne destinacije. Plus tega se je moja obleka začela sušiti. Začelo se je tudi jasniti. In prišel sem do mesta, kjer turisti puščajo avte za obisk Old Manov Stora, ter mestu, kjer naj bi me spustil nesojeni avtobus. Dež je popolnoma ponehal in jaz sem bil zelo blizu cilja. Kot osrednja točka ene najbolj fotografiranih pokrajin na svetu je Old Manov Store, v prevodu Starec, eno najbolj znanih krajev na otoku Skye. Danes do njega redno hodijo domačini in turisti, ki uživajo v dih jemajočih razgledih, ki jih ponuja škotski otok. Old Manov Store je del grebena Trotternish. Nastal je po eroziji Storja zaradi starodavnega zemeljskega plazu. Pa se sprehodimo po Storu. Ko sem bil na Storu, je posijalo sonce. Razgled je bil prečudovit. Sedaj sem bil postavljen pred dilemo, ali riskirati in iti na avtobus do Portreja ali iti peš nazaj. Odločil sem se, da vzamem usodo v svoje roke, ter se zanesem le nase. Poizkusil sem iti po bližnjici, vendar sem se izgubil. Od zgoraj sem videl cesto, vendar ni bilo uradne poti do dol. Po eni strani sem bil zelo vesel, ker sem se izgubil, kajti hodil sem po škotskih travnikih. Tla so se mi udirala, to je bil tako dober občutek. Užival sem v hoji po takem terenu. Do glavne ceste sem moral premagati par ovir. Do tega, da sem zagledal ovnu v oči, do tega, da sem skoraj padel v potok. Bilo je zabavno. Na koncu mi je uspelo priti na glavno cesto. Ravno ko pridem na cesto, se pelje mimo avtobus. No, če bi šel na avtobus, bi ga verjetno zamudil.
Bil je dober občutek, da sem se odločil, da grem peš nazaj do mesta Portree. Sedaj je bilo izvrstno vreme. Edino težje je bilo iti proti vetru, kot da nekdo noče, da zapustim tega prečudovitega kraja. Iskreno povedano, sem komaj prišel do Portreeja, komaj sem hodil, ampak zagotovo ne bi dneva zamenjal za nič na svetu. Tako kot v primeru Ben Neavisa, mi je uspelo priti na avtobusno postajo 20 minut pred odhodom avtobusa. Vse se je dobro končalo, vesel sem bil. Veter me je popolnoma osušil, samo čevlje sem imel še mokre. Z nasmeškom na obrazu sem se odpravil nazaj v Inverness. Ko smo še v Highlandsih, ne smemo mimo Shintyja. Shinty je moštvena igra, ki se igra s palicami in žogo. Shinty se zdaj igra predvsem v škotskih Highlandsih. Prej pa je bil bolj razširjen na Škotskem in so ga igrali celo v severni Angliji do druge polovice 20. stoletja in drugih območij po svetu, kamor so se selili Škoti iz Highlandsov. Medtem ko ga pogosto primerjajo s hokejem na travi, imata obe igri več pomembnih razlik. Pri Shintyju je igralcu dovoljeno igrati žogo v zraku in sme uporabljati obe strani palice, imenovane kaman, ki je lesena in poševna na obeh straneh. In prišel sem nazaj v Inverness. 13 je bila zame srečna številka. Kljub temu, da mi je šlo vse narobe, je bil to zame najboljši dan potovanja. Užival sem v nepričakovani dogodivščini. To je bila preizkušnja na fizičnem, mentalnem in duhovnem nivoju. V naslednji epizodi pa zapuščam mesto Inverness in Highlandse. Odpravljam se v glavno mesto Škotske, Edinburgh. Do naslednjič. Čiri!